Monty Pythonovci bi rekli, and now for something completely different. Bili smo v retailu, bili smo v energetiki, bili smo v distribuciji, zdaj gremo pa v proizvodnjo energije. Z nami bo dr. Matjaž Eberlinc, izvršni direktor sektorja proizvodnja v HSE-ju. Gospod Eberlinc, kar pridite na oder. Vsakogar nekaj prezenter, zelo pomembna stvar danes. Vsakega govorca nekaj vprašam za začetek. Vas bom vprašala klasično vprašanje in sicer, kaj je vaš najljubši komad? Lep pozdrav vsem skupaj. Ja, sem razmišljal malo o tem. Predvsem je rock moja strast. Uh-huh. Kot bi ta trenutek rekel Imagine Dragons od glasba Thunder. Malo je tudi na elektrena peko. Ok, ni na ključi. Ne? Ja. Ni na ključi. A je bil vaš projekt upeljave SAP platforme za prediktivno analitiko vzdrževanja proizvodnih vaših naprav bolj rock, bolj hard rock ali bolj rock balada? Kar se tiče implementacije, bi se rekel, da bolj balada. Aha, lepo. Čaka nas pa hard rock. Dobro, povejte nam več o tem, potem pa vas povabim v debatni kotiček. Izvolite. Dobro, lep pozdrav še iz moje strani. Naslov, ki sem si ga izbral za današnjo predstavitev, je povezan z prediktivnim vzdrževanjem in odločitvijo, da gremo v rešitev, ki jo ponuja SAP. To se pravi, kot največji proizvajalec električne energije v Sloveniji skrbimo za skoraj 2/3 lastne proizvodnje, in temu je treba posebno poudarek dati tudi samemu vzdrževanju. Nekaj let nazaj smo sprejeli drzno odločitev in sprejeli, da zamenjamo poslovni sistem tudi na vzdrževanju. Takrat smo se odločili, da je SAP platforma ustrezna in primerna rešitev tudi za proizvajalca električne energije, kot je skupina HSE. Daj, tisti, ki ne poznate, glede na to, da ste večinoma iz področja IT-a, skupina HSE ima nekje 50 agregatov v svojem portfelju, ki na leto proizvedejo 2/3 slovenske električne energije. In s tem namenom kar nekaj sredstev vlagamo v to vzdrževanje. Zato je ta koncept vzdrževanja pri nas toliko bolj pomemben. No, prediktivno vzdrževanje, beseda že sama po sebi pove, da gre za neko napovedovanje in naša ideja je bila, da pridemo do rešitve, kjer bo dejansko sam agregat na koncu povedal tudi, kdaj so potrebe po vzdrževanju, ne pa po glede na samo obseg proizvodne. Agregati vsi so že dan danes avtomatizirani. Vsi v skupini HSE. Ni nekega ročnega obratovanja, razen pri hidroproizvodnji, kjer v času visokih voda je potrebno po pravilniku izvrševati ročno obratovanje. Tako da tukaj ni nič novega. Poleg tega pa predvsem je bila ta ideja o tem prediktivnem vzdrževanju v tem kontekstu, da zaradi vseh sprememb, ki se dogajajo na trgu z električno energijo, da smo morali razmišljati naprej. Namreč na trgu se dogajajo velike spremembe. Potrebna je fleksibilnost. Potrebne so spremembe znotraj dneva, znotraj ure. Od 1.1.2020 gremo na 15-minutni interval. Tako da intenzivnost sprememb pri obratovanju bo bistveno večja.
Kar pomeni, da ni, ne samo obratovalne ure bojo pomembne, ampak bojo tudi cikli samega obratovanja pomembni. Torej, kako določen agregat obratuje čez celoten dan, čez celotno leto in iz tega naslova je prediktivno vzdrževanje ena izmed ključnih izzivov v skupini HSE, ki se ukvarjamo z njo. Tudi ena zelo pomembna zelo pomembna izziva, ne, ki ga pa predvsem naši direktori spremljajo, je stroškovna optimizacija. In ko pridemo do vzdrževanja, ko agregat stoji, takrat je treba zadevo čim prej spraviti v pogon, da proizvodna električne energije teče dalje. Namreč, mi imamo res samo en produkt, ampak ta produkt, ki se proizvede, se ga dejansko tudi porabi. In en izmed naslednjih izzivov, ki nas čaka, je, kako to energijo tudi v zadostnih količinah shraniti. In tudi v tem segmentu, se pravi, imamo proizvodno, imamo, poznamo tehnologijo hranjenja, potreben je tudi proces in pa logika, kako to zadevo čim bolj učinkovito shraniti. To je en citat enega kolega, ki se je vse življenje ukvarjal z vzdrževanjem. Se pravi, dobro vzdrževanje stane čas in denar, slabo vzdrževanje pa tega boje bistveno več. No in kaj smo sledili pri naši odločitvi? Na eni strani imamo neke poslovne izzive, ki si jih moramo slediti, se pravi od standardov do optimizacije krmiljena OPEX-a, CAPEX-a, do pričakovanj deležnikov, to se pravi, da zagotovimo ustrezno kapaciteto moči in energije na trgu. Na drugi strani smo pa pogledali, katere so tehnološke rešitve, ki so nam na voljo. In nekaj iz teh sem že omenil. Se pravi, pred sabo imamo ustrezen cilj, ki govori o tem, da bi si želeli in tehnologija danes to omogoča, da dejansko sama proizvodna enota zna povedati, kdaj so neke potrebe po vzdrževanju. No, naš koncept dela je zelo na samem slajdu predstavljen zelo plastično, bi rekel, v zadnji je kup enih procesov, ki se odvijajo. Se pravi, imamo vzdrževanje, imamo obratovanje, pa imamo trg. Mi zagotavljamo električno energijo, hkrati s tem pa tudi sistemske storitve, ki predstavljajo zelo pomemben segment. Znotraj dneva imamo običajno dvogrbo kamelo, če si predstavljate, to se pravi, nekje vrh zjutraj, potem se nekoliko zmanjša in ko pridemo ljudje domov, okrog šestih imamo drugi vrh. To je na strani porabe, na strani proizvodne je pa druga potreba po fleksibilnosti. Glede na večji obseg obnovljivih virov energije in pa razpršene proizvodne je postal to zelo pomemben segment. Namreč, proizvodna iz sonca je samo takrat, ko je sonce, to se pravi čez dan, kar pomeni, da imamo en hrib, poraba je pa drugačna. In to je tisto, kar so sistemske storitve na voljo in to, da mi vzdržujemo sistem, gre v tistle segment. In to je tista fleksibilnost, ki jo vsi agregati naši zagotavljajo. In celoten proces, ki je tukaj zelo poenostavljen, je treba dati v neko ustrezno rešitev, da so med seboj povezani, se pravi, naši obratovalci,
naši vzdrževalci in pa naši tržniki, ki trgujejo z električno energijo. No in ukrepi, ki smo jih si zastavili, več ali manj je to, da ohranjamo razpoložljivost, vlagamo v zanesljivost, vlagamo v prilagajanje, to, kar sem že omenil, fleksibilnost. Zelo pomemben segment pa je tudi, ker se dosti govori o njim, zmanjšanje ogljičnega odtisa. Mi smo zračunali, da z vsemi temi ukrepi, tam imate na diagramu, precej tudi z digitalizacijo zmanjšali naš ogljični odtis. Naša ocena je cirka 50 tisoč ton CO2 leto. Bomo z vsemi ukrepi, ki jih imamo, samo s temi zmanjšali ta naš ogljični odtis. Zdaj 50 tisoč ton, ok? Kaj to? V denarju to pomeni cirka 1 milijon evrov, 1 300 000 evrov na leto. Kaj pa to pomeni v obliki proizvodne? To je pa recimo ena hidroelektrarna na reki Dravi, ki na leto proizvede cirka 200 GWh in taka elektrarna zmanjša oglični odtis za tak segment. Se pravi, v celoti digitalizacija tako ekonomsko kot okoljsko prinaša kar dost prednosti na obstoječem portfelju. V končni fazi to je bil koncept, ki je bil sestavljen, to se pravi proizvodnega portfelja, optimizacija celotnega življenjskega cikla, to se pravi od planiranja do commissioninga, to se pravi do poskusnega obratovanja, do obratovanja, do vzdrževanja in potem same razgradne. In vse skupaj, ta trenutek, bo povezava vseh z novim sistemom EME, SAP ERP sistemom, povezana v en celoten koncept, tako da bo prilagajanje bistveno manjše. No in skupaj z našim partnerjem smo si zastavili koncept rešitve. Zdaj upam, da se dobro vidi, predvsem pa pomemben je ta spodnji del, se pravi SAP PM, ki je integriran znotraj SAP ERP sistema z SNT-em, ki je naš implementator, smo pred izvedbo, pred implementacijo pripravili proof of concept, to se pravi koncept rešitve, ki bo ustrezen za izvajanje vzdrževanja. To je zelo pomembna faza, ki je kolega pred mano imel predstavitev, da vidiš, kakšna je rešitev še pred izvedbo faze blueprinta in pa same implementacije. Zadeva je bila bistveno bolj pozitivno sprejeta, ker naši ključni uporabniki, to se pravi inženirji, vzdrževalci, vodje proizvodnih obratov, so točno vedeli, kaj je cilj in kje bodo izzivi. Tako da faza implementacije bistveno bolje poteka. Tako da proof of concept, ideja, ki smo jo izvedli, se je izkazala za izredno pozitivno. Klasičen ERP, ki ima področje trženja, področje vzdrževanja in pa zalednih sistemov in pa seveda vseh operativnih služb, ki skrbijo za finance, za prodajo in nabavo in za kontroling. Nekaj imamo tudi sistemov, ki so zaledni. Predvsem je to v tem kontekstu, da se
da se med seboj povezujejo sistemi obratovanja, sistemi vzdrževanja in pa seveda trženja. No, kaj so pa cilji za naprej? Tole je ta neskončna zanka, ki sem si jo sposodil od SAP-a. Se pravi, cilj je, da pridemo do sistemov Leonardota in Pahane in pa na koncu, da to, kar sem rekel, da je zadeva, da zna sama naprava povedati, kdaj je smiselno zaustavljanje, kdaj lahko še obratuje, kdaj lahko povečujemo kapacitete in tako naprej. Tako da v naslednjih 5 letih imamo v planu 3 projekte. Vse so povezane z digitalizacijo. Vsi bodo korenito spremenili procese znotraj skupine HSE-a in pomembno vplivali na naš proizvodni portfelj. Torej, nismo še na koncu. Kar nekaj izzivov je še taki, ki so nam ostali. Ne samo na področju vzdrževanja, tudi na sami optimizaciji proizvodne, tudi na samem obratovanju. Vendar cilj je, da imamo na koncu en integriran sistem, ki bo povezal vse procese med seboj. In na koncu še en slajd, preden zaključim. To je pa naš zadnji cilj, da se pravi, jaz sem se v preteklosti dosti ukvarjal z vizualizacijo. Vizualizacija je neka moja strast. Tudi svoje izobraževanje sem iz tega končal, tako da vidite sam agregat od spodi turbino na vrh generator in z celotnim procesom in pa procesorsko moč, ki je na voljo, lahko vse te segmente od vizualizacije do kavitacije, do obrabe materijala, vse to lahko spremljamo in to je tudi eden izmed pomembnih korakov, da lahko rečemo, da bo cilj prediktivne vzdrževanja v celoti dosežen. Evo, toliko iz moje strani, pa hvala.